dvoma. Nekdo je kradel našo hrano, ki smo jo spravili za nujne primere. Da, tisti, ki je kradel, mora imeti res dobre živce, ko ga dobim, ga bo. Koko, pomiri se. Si v redu? Nekaj moramo narediti. Reka je vsak dan nižja, lahko ostanemo brez hrane. Prepustite zadevo meni, pripeljala bomo sumljence. Ja. Ne, o tem ne bomo govorili. Če se razve, bodo živali prestrašene, bojijo se suše. Prav gost se lahko spremeni v puščavo. Da, Kimba, prav imaš. Bolje, da molčimo o tem. Sicer pa bomo tako lažje ujeli tatove pri delu. V redu, vidva bosta na preži, stražila bosta hrano. Bova. Ej, Lami, Lenoba, Lena, zbudi se, vstani, zbudi se. Sem že buden, a sem že vstal. Jaz sem te stražila, sedaj si ti na vrsti. Že grem. Kaj počneš, Daniel? To je ples za dež. Videl sem, kako to ljudje počnejo, ko ga želijo priklicati. No, poglejte, že piha. Mogoče je bolje, da to prepustiš ljudem. No, Kimba, čas je, da nam razdeliš hrano, ki smo jo pripravili za težke čase. Nani in jaz sva začudena nad tem, koliko hrane ste že pojedli. Pomirite se, gospa Hipo. Ne skrbite, hrane bo dovolj za vse. Mama, lačen sem. Vidite, kaj bi se zgodilo, če bi vsi izvedeli? Pravi me, če se motim, Lami. Mislim, da bi bolje stražil, če bi bil buden. Dovolil si, da nam ukradejo hrano. Oprostite, Ti nisi nič boljši od starega obešalnika za klabuke. je kaj narobe z našimi zalogami hrane? Nekdo nam krade hrano. Kaj pravi, da ni več hrane? Pohitimo! Hrane! Govorila sem neumnosti. Koko, kako si mogla? Stojte! Pa da, Kimba, hrana! Ne dotikajte se zalog hrane. Kaj pa, naj pustimo, da ukradejo še to, kar je ostalo? Neumnost. Ne bodite neumni. Ne moreš nas ustaviti, ta hrana pripada vsem. Prav imaš, Samson. Hrana pripada vsem. Mora je biti dovolj za vse in jaz bom določil, kdaj jo bomo razdelili. Kako si lahko tako brez srca? Poglej Nanja, ubogi malček hira zaradi podhranjenosti. Mislim, da lahko zdržim brez večerje, če Kimba pravi, da mora. Ej! Torej, kaj pravite? Ali znate biti vsi tako pogumni kot Nani Hipo? Vem, da ni lahko. Toda, če ne bo kmalu deževalo, je ta hrana naše edino upanje. Zdaj bo še manj hrane. Ne smemo obupati, pa naj bo še tako hudo. Poglej to drevo. Še vedno stoji, ponosno in trdno, čeprav je vse naokrog uničeno. Tudi mi moramo biti taki, Kimba. Modro govoriš, Daniel. Vztrajni moramo biti, kljubovati moramo človekovemu rušenju. Kaj? Torej, ogenj so lahko potaknili ljudje. Pogosto požigajo džunglo, da bi si naredili njive. Popolnoma si me zmedel, Daniel. Mislim, da se lahko rešimo, če zgradimo kmetijo. Tako bomo imeli vedno dovolj hrane.
Toda vedeti moramo, da bo trajalo več mesecev, preden bo zraslo dovolj pridelkov za žetev. Res je! In kaj bomo med tem jedli? Postajam lačen. Jaz tudi. Tišina, tišina, prosim! Moramo poskrbeti za prihodnost, če tudi bomo med tem lačni. Kaj? Zapustila bom džunglo. Kimba! Dobra ideja, s teboj grem. Zebre so že včeraj spakirale in odšle. Danes so našli veliko hrane. Ja. Progasta, si ranjena? Progasta, kje so Kaj vse se ostale dogaja zebre? zunaj? Kje? Pravkar smo zapustili džunglo. Čreda hijen nas je napadla. Ali slišite to renčanje? Hijene, si še vedno želite drugam? Bojim se, da je tam še huje. Ravno zato moramo ostati skupaj. Če želimo zgraditi kmetijo, moramo vsi sodelovati. Kimba, pa bo na tej tvoji kmetiji zraslo dovolj hrane tudi za večje živali, kot sva Nani in jaz? Gospa Hipo, dovolj bo za vse. Potem sem jaz za Kimbin načrt, prav ima, res moramo misliti na prihodnost. Bravo, gospa Hipo! Tisti, ki mi bravo. zaupate, pojdite za menoj. Vem, kje je primeren prostor za kmetijo. Upam, da se zavedate, da se kmetija ne bo zgradila sama od sebe. Za menoj! No, v redu. Potrebovali bomo semena za rastline. Nisem ravno spreten, a prav vsi se bomo potrudili. Koliko semen? Torej, to je začetek. Vsi se trudimo, za manj potrebujemo pomoč. Lami, poiščiva slone. Jojo, dobra ideja, dobra. Ti ušivi sloni nikoli ni, ko jih potrebujemo. Kje ste bili, lenove lene? Vedno se skrivate pred delom. Poglejte, vidite tiste klade? Premaknite jih. Ne moremo jih prisiliti, da nam pomagajo, Koko. Kmetije so za ljudi. Hvala za nič, ti, Čreda. Ni zakaj, vidimo se kasneje. Heda, si bolna. Lami, moram ti priznati, nekaj slabega sem naredila. Ali vidite? Iz semen, ki jih je prinesel Daniel Babun, bodo zrasle naše rastline. Toda potrebovali jih bomo še več, da bo dovolj hrane za vse. Zberimo še več semen, kolikor je mogoče. Kimba, to je Heda. Heda, rečna svinja, kaj se je zgodilo? Mrzlica, podobovna je. Heda, Lami mi je rekel, da se ne počutiš dobro. Mislil sem, da bo najbolje, če ti prinesem nekaj hrane. Jej, nikoli ne boš ozdravela, če ne... Kaj je? Mislil sem, da imajo rečne svinje vedno dober apetit. Krivo se počutim, ko to jem. Bodi hvaležna, Kimbi, odstopil ti je svoj delež, da boš ozdravela. Koko, obljubila si, da ji ne boš povedala. Kimba, da se počutim še slabše kot prej. Je že dobro, Heda, naj te ne skrbi zame. Če
bo še naprej dajal svojo hrano, bo še sam zbolel. Ona to bolj potrebuje kot jaz. Dobro se počutim, ne skrbi. Vse živali so odvisne od tebe, Kimba ne more. Koko, jaz sem dobro, zares, še nikoli se nisem bolje počutil. Jaz že vidim tvoj konec. Kaj ti je, Heda? Ne morem več tako naprej. Nekaj ti moram priznati, Kimba. Kaj je, Heda? Jaz sem kradla hrano. Ne morem verjeti. Bolna in slabotna sem bila. Vem, da je to slabo pravičilo, Kimba. Mi lahko oprostiš? Ko bodo to ostali slišali, boš nastradala. Tega ne bo nihče zvedel, se je pač zgodilo. In Heda se resnično kesa. Oprostili ji bomo in pozabili, kaj ne? Koko, nočem, da bi kdo kaj slišal o tem. Dajmo Hedi priložnost, da to popravi. Že molčim. Ti je zdaj odleglo, ko si povedala? Kaj bomo zdaj? Moj del hrane je skoraj pošel. Žal mi je, to da ne pride v poštev. Tota Daniel, saj ne bo veliko in Heda jo resnično potrebuje. Ne, Kimba, nimamo dovolj hrane in vsi so živčni zaradi tega. Zdaj pa jim hočeš vzeti še več. Brez skrbi, priskrbel bom hrano. Kako? Saj ne najdemo dovolj semen, da bi jih posejali. Šel bom iz džungle. Ne bodi smešen, prenevarno je, tam prežijo hijene. Znam paziti nase. Kimba, vse vem o Hedi in o tem, kaj je storila. Brata šimpanza sta slučajno slišala njeno priznanje. Če zvedo ostali, da hraniš tatico, bodo zelo vznemirjeni. Mogoče, če jo hočeš hraniti s svojim deležem hrane, Kimba? Ti norček, kaj pa misliš, da je do sedaj počel? Koko, čas je, da greva na pot. No, ti pa si res prijatelj, no. Izgleda, da bom moral sam iskat hrano. Nekaj pa je kljub temu ostalo. Kimba, hvala. Le kako se ti bom lahko dolžila? Je že dobro. Če zvedo ostali, da jemlješ hrano in hraniš tatico, ne bodi smešen, prenevarno je. Tam prežijo hijene. Prenevarno je. Nimam izbire, moram iti iz džungle. Mogoče mi bo uspelo najti hrano in semena zunaj pragozda. Vsaj poizkusiti moram. Tu je še slabše. Kimba, kaj pa počne tukaj? Ne vem, vem pa, da mu bo še žal zaradi tega. Vse je izsušeno, mogoče po drevesi. Suho in mrtvo je. Kdaj bo deževalo? Kmetija bo delovala, kaj vam je? Zakaj pa potem umiramo od lakote? Pustite me! Če je Kimba tako pameten, kako da ni našel tatu, ki je kradel našo hrano? A ja, če vas zanima, ga je on našel. Toda obljubila sem mu, da ne bom povedala. Rada bi vam povedala, verjemite, toda Koko, papi ga drži obljubo, tudi Lami ve vse o tem. To jaz vem. Skrivnost, saj veš. Tisto Hed... Tiho, žal mi je, toda obljubila sva, da ne bom povedala. Da je tam nihče drug kot... Jaz vem, kdo je tat. Dovolite mi, da vam povem.
Tišina, poslušajte, kaj nam želi povedati. Ubogi Kimba, 4 dni mi je dajal svoj del hrane. On ti je dejal? Mislim, da nisem zaslužila. Poglejte, jaz sem tati in ko je Kimba to zvedel, mi je oprostil in me hranil. Bolna sem bila in pomagal mi je ozdraveti. Vidite, sham van nas vajbu, kar stojite tukaj, se smehite in obsojate Kimbo, on pa je med tem zunaj in tvega svoje življenje za nas. Ubogi Kimba, kakšni prijatelji! Lami, uničil si moj veliki trenutek, ja. Samo čas gubljamo. Jaz grem pomagat Kimbi, kdo gre z menoj? Lami ima prav, kaj še čakamo, gremo! Počakajte me! Končno, hrana, semena, vse je tukaj. Moral bom najti boljši način, da... Pomoč! Na pomoč! Izgini mačkon! Na pomoč! Ne skrbi, sedaj si varen. Zelo sem ti hvaležen, mladiček. Veseli me, da sem ti lahko pomagal. Mogoče pa ti lahko pomagaš meni. Z veseljem. Kaj se je zgodilo s semeni? Izginila so. Žal mi je, slabo navado imam, da pogoltnem vse, kar imam v kljunu. Lahko še enkrat poskusiva, obljubim, da se ne bo ponovilo. V redu. Čigava je bila ta nova ideja? Stoj! Kakšen frajah, tale Kimba! Tega levčka bomo naučili pameti. Proč od njega! Dobrodošel med nami, Kimba. Naša kmetija bo pripravljena, ko bo deževalo. Semena ima pelikan, ali mu je uspelo? Ja, zahvaliti se moram Hedi. Kimba, poglej, tvoje sanje se uresničujejo. Mogoče mislite, da sem nora, ampak zdi se mi, da bo doživalo. Skrajni čas je že. Danje, si kdaj mislil, da se boš veselil mokre dlake?
right from